na postavitev v prostoru in knjižnice za Krško. Tole je idejna rešitev natečaja. Aktivnosti, ki potekajo pri knjižnici za Krško, so določene lokacije nove knjižnice, izvedeni postopek prostorskih in arhitektonskih rešitev. V izdelavi je občinski podrobni prostorski načrt, ki ga vidite na podlagi izbrane natečajne rešitve. Javna razgrnitev dopolnjenega osnutka OPPN-ja naj bi bila v času od 22. aprila do 22. maja. V tej fazi dobivamo zemljišče za gradnjo, nekaj smo že dobili, potekajo pa aktivne razgovore z lastniki teh zemljišč, kjer naj bi stala nova knjižnica. Časovni potek gradnje v predračunski vrednosti 15,5 milijona evrov je predvideno v letih 2011 in 2012. Kaj so cilji investicije? Rešitev prostorske stiske, sedanje barva Zorjeve knjižnice, zagotovitev dolgoročnih pogojev za razvoj knjižnice v Krškem.